Ples je univerzalen jezik. Predstavlja človeško identiteto in praznovanje človeškega duha. Je posvečeno univerzalno zdravilo. Spoštovani župan občine Lendava, gospod Janez Modjor, spoštovana predsednica Zveze slovenskih glasbenih šol, gospa Radmila Bikič-Magdič, spoštovani predsednik Komisije tekmovanja mladih slovenskih glasbenikov in baletnih plesalcev, gospod Iztok Babnik, spoštovana žirija 15. tekmovanja Baltek v sestavi predsednica, gospa Melinda Sit, gospa Alenka Ribič in gospod Leo Mujič, spoštovana Tina Hribar, vodja tekmovanja in predsednica organizacijskega odbora Petra Mohorčič ter člani organizacijskega odbora, spoštovane ravnateljice in ravnatelji glasbenih in baletnih šol, drage tekmovalke, dragi tekmovalci, mentorice, mentorji, spoštovani starši, vsi, ki ste nam pomagali izpeljati to tekmovanje ter ostali prisotni, lepo pozdravljeni in dobrodošli na slavnostnem koncertu nagrajencev 15. tekmovanja mladih slovenskih baletnih plesalcev. Organizator tekmovanja in današnjega koncerta je Zveza slovenskih glasbenih šol v sodelovanju s Komisijo TEMSIG o podpori knjižice in kulturnega centra Lendava ter glasbene šole Lendava. Hölgyeim és uraim, tisztelt zsűritagok, felkészítő tanárok, szülők, polgármester úr, az iskolák képviselői, kedves balettáncosok! A szervezők nevében sok szeretettel köszöntöm Önöket a 15. fiatal szlovén balettáncosok gálakoncertjén. Az elmúlt két versenynap után a legjobbakat láthatják majd a színpadon, ez mellett pedig kiosztjuk az elismeréseket és a plaketteket. A balettverseny és a mai rendezvény szervezője a Szlovén Zeneiskolák Szövetsége, valamint a TEMSIG Bizottság. A rendezvény a Lendvai Könyvtár és Kulturális Központ és a Lendvai Zeneiskola támogatásával valósul meg. Agné de Mille, ameriška plesavka in koreografinja, je nekoč zapisala: najbolj iskren izraz ljudi je v njihovem plesu in glasbi. Telesa nikoli ne lažejo. Skozi svoje gibe, premike telesa in ostale vizualne izraze pokažemo, kdo in kaj smo. Naša telesa ne znajo lagati in če znaš dobro opazovati, vsak gib, premik in dotik ti marsikaj razkrije o človeku samem. S to mislijo vabim na oder gospoda Iztoka Babnika, predsednika komisije TEMSIG, k pozdravnemu govoru. Izvolite. Spoštovani, ugotavljam, da smo to 15. tekmovanje mladih slovenskih baletnih plesalcev pripeljali do konca, izvedli smo ga zelo dobro, tukaj gre predvsem zahvala vsem deležnikom, ki se jim bom na koncu tudi zahvalil. Sodelovalo je kar 51 mladih plesalk in plesalcev v 5 starostnih kategorijah. Komisija v 3-članski sestavi, katero je napovedovalka že povedala, je imela zelo odgovorno delo in podala ocene, kakršne je mislila, da so pravične, kajti oni so stroka in stojijo tudi za tem. Menim, da so ocene bile zelo dobre, tukaj na tem mestu bi se zahvalil vsem našim mladim plesavkam in plesavcem, da so izkazali svoje znanje, ki so ga usvojili tokom let. Bili smo priča sedaj 2 letom, ko je pouk potekal malo drugače, kako smo bili navajeni, vendar so plesavci in plesavke pokazali dovolj kvalitetnega znanja in tukaj lahko pogledamo v Sloveniji, na kakšni stopni smo z plesnim izobraževanjem. Vsaka plesavka in plesalec je svojim nastopom, tekmovalnim nastopom pridodal svoj kamenček v mozaik slovenskega glasbenega izobraževanja in pustil tudi pečat, ki se ga ne da izbrisati in mislim, da na ta pečat ste lahko vsi mladi plesalci in plesalke zadovoljni. Na koncu bi se rad še zahvalil vsem deležnikom, ki so pripomogli k temu, da je tekmovanje bilo dobro, lahko rečem zelo dobro organizirano in zelo gladko potekalo. Tukaj je organizacijski odbor,
tekmovanja Baltek, tukaj vodja tekmovanja, tukaj cela ekipa, bom rekel, kulturnega centra Lendava, tukaj je bila tudi ekipa iz konzervatorija Ljubljane in Maribor, ki so tudi s svojim tehničnim znanjem in svojimi sredstvi tudi pripomogli, da se je tekmovanje izvedlo, in pa seveda glasbena šola Lendave, brez katere vedno to tekmovanje ne more potekati. Iskrene čestitke vsem in upam, da bo ta koncertni nastop nagrajencev lepo uspel in da boste uživali ob tem nastopu. Hvala. Gospod Babnik, hvala za vaše misli. Könnyed, elegáns, légies, kecses. Ezek a szavak mind jellemzik a balettot. Ez a művészi tevékenység egyszerre kíván meg intenzív fizikai erőfeszítést, mentális erőt, valódi szenvedélyt és odaadást. Az emberiség táncmozdulatokkal reagál a külső világra, a tánc évszázadok óta a tudat, a lélek, az érzelmek és az akarat kifejező eszköze. A tánc a kultúra, a művészet, sőt az élet nélkülözhetetlen része. Besedo predajam županu občine Lendava, gospodu Janezu Magyarju, Lendva község polgármesterét, Magyar Janez urat invitálom a színpadra. Spoštovana predsednica Zveze slovenskih glasbenih šol, gospa Radmila Dikić-Magdić, cenjeni predsednik komisije TEMSIK, gospod Istvud Babnik, drage male balerine in baletniki, cenjeni starši, spoštovane ravnateljice, ravnatelji, spoštovani mentorji, dragi gostje, gospodje in gospe, lepo vas pozdravljam v svojem imenu, v imenu občine Lendava, v temu prelepem hramu kulture. Tisztelt Radmila Dikić-Magdić, a szlovén zenei iskolák szövetségének elnökasszonya, tisztelt Istvud Babnik úr, a TEMSIK bizottság elnöke, kedves ifjú balett táncosok, tisztelt mentorok, hölgyeim és uraim, sok szeretettel köszöntöm mindenkit a kultúra szentélyében. Veseli me, da vas lahko po enoletnem premoru ponovno pozdravim in nagovorim na vašem tradicionalnem že 15. tekmovanju mladih baletnih plesalcev, ki se je dvilo tukaj na odru gledališke in koncertne dvorane v Lendavi. Nedvomno je bilo preteklo leto povsem drugačno, kot smo jih bili vajeni, polno izzivov in žal tudi veliko neizvedljivimi in predstavljenimi prireditvami. Zato me še bolj posebej radosti, da ste mladi plesalci tokrat lahko na odru izrazili svoj ljubezen do plesa, s plesnim znanjem navdušili žirijo in občinstvo, predvsem uživali v svojih nastopih. Baletne plesalke in plesalci in nasploh športniki ste velikokrat navdih in vzor mladim in mlajšim. Uspehi športnikov pa niso le rezultat talenta, so posledica treninga, učenja, vztrajnosti, predanosti, odrekanj in pristopa. Velik del v mozaiku uspešnosti pa predstavlja tudi kakovostna in dostopna športna infrastruktura. Ker se v občini Lendava zavedamo, da je za razvoj profesionalnega in rekreativnega športa še kako potrebna primerna infrastruktura, smo si zadali strategijo in cilj, da prebivalcem širšega območja ponudimo najkakovostnejše pogoje za treninge in rekreacije. S ponosom lahko povemo, da smo pridobili gradbeno dovoljenje za izgradnjo sodobne večnamenske dvorane, ki bo z dvoranskimi in vodnimi površinami ponudila vse za potrebe rekreacije, športne vzgoje ter vrhunskega športa vseh generacij. Objekt pa bo tudi glasbeni šoli Lendava nudil kakovostne vadbene prostore za balet, kjer se bodo kalile nove generacije baletnih plesalcev. Pristopili smo tudi k širitvi objekta glasbene šole Lendava in sicer se bo rekonstruirala stavba, ki je poleg šole in tako omogočila učencem boljše pogoje za glasbeno izobraževanje. Spoštovanje. Naj se ob tej priložnosti zahvalim komisiji za glasbena in baletna tekmovanja,
Zvezi slovenskih glasbenih šol, organizacijskemu odboru in glasbeni šoli Lendava za organizacijo in nemoten potek tekmovanja ter vsem, ki spodbujate in negujete plesno nadarjenost učencev in dijakov. Nagrajenkam in nagrajencem 15. tekmovanja mladih slovenskih baletnih plesalcev iskreno čestitam. Vsem mladim balerinam in baletnikom pa želim, da še naprej verjamete vase, v svoje cilje in sanje. Prisrčen pozdrav in upam, da se v Lendavi zopet srečamo naslednje leto oziroma za 2 leti. Hvala lepa za vašo pozornost in uživajmo skupaj v predstavah, ki sledijo. Hvala lepa. Iskrena hvala gospodu Magyarju. Köszönjük szépen, polgármester úr. Najvzhodnejše mesto Slovenije je za kratek čas postalo prestolnica baleta. Na odru te prelepe dvorane so oziroma bodo še tekom popoldneva zaplesale mlade balerine in baletni plesalci, ki stremijo k gracioznim in lahkotnim gibom in ekstremni natančnosti. Veseli nas, da so organizatorji tudi letos izbrali našo gledališko in koncertno dvorano in da smo lahko del tega prečudovitega umetniškega izražanja. Dovolite mi, da se ob tej priložnosti zahvalim organizacijskemu odboru, komisiji TEMSIG in Zvezi slovenskih glasbenih šol, kot tudi vsem, ki so v minulih dnevih pomagali pri odlični izvedbi tekmovanja. Trening je neskončen proces, ki zahteva veliko mero znanja, sposobnosti, discipline, intuicije, ustvarjalnosti in zaupanja. Drage plesavke in plesavci, vi se tega še kako zavedate, saj ste skupaj s svojimi mentori vložili veliko truda in se marsičemu odrekli, da ste lahko na odru izvedli želene koreografije. Ne le prejemniki plaket in nagrad, vsi sodelujoči na tekmovanju ste pokazali najbolje, kar znate. Thank you.
Thank you.
Thank you.
me in the garden, unless it's pouring down with rain. You will find me if you want me in the garden, unless it's pouring down with rain. You will find me if you want me in the garden, unless it's pouring down with rain. Unless it's pouring down.